Od sobote 21. oktobra o polnoči je na mejah s Hrvaško in Italijo ponovno uveden nadzor prehajanja meje. Trenutno izvajamo mejno kontrolo na 5 večjih mejnih prehodih, ki bojo odprti 24 ur na dan. To so Sečovlje, Dragonja, Sočerga, Starod in Jelšane, ter mejni prehod Podgorje, kjer je pa dovoljen prehod samo za državljane EU oziroma osebe, ki uživajo pravico do svobode gibanja skladno z pravom EU-ja. Trenutno, razen tukaj na Dragonji, ker je neka trenutno nastala malo čakalne dobe, ni daljših čakalnih dob, policisti izvajajo mejno kontrolno, ciljno, usmerjena je predvsem v kontrolo tretjih državljanov, preverjanje potnih listin, ki jih imajo za prestop preko državne meje, preverjanje pogojev za vstop in pa tudi potem indikatorjev, ali predstavljajo določeno tveganje za javni red Republike Slovenije. Razlog za ponovno uvedbo mejne kontrole je domnevna povečana nevarnost terorističnih napadov v Evropski uniji. Prejšnji teden je ponovni nadzor na mejah za 10 dni z možnostjo podaljšanja napovedala Italija, na to pa se je odzvala tudi Slovenija. Vlada Republike Slovenije je povečala stopnjo ogroženosti glede terorističnih napadov in tako so tudi rekel, ta mejna kontrola je usmerjena predvsem v te odkrivanje indikatorjev za preprečevanje tovrstnih groženj. Trenutno odlok uvaja nadzor prehajanja meje do 30. oktobra. Na Ministrstvu za notranje zadeve pa poudarjajo, da gre za začasni ukrep, ki se lahko podaljšuje po 20 dni, vendar skupno ne sme trajati več kot 2 meseca, saj temelji na nepredvidljivih okoliščinah. Mejna kontrola se izvaja samo na vstopu, kontrolira se pa vozila, potnike, tovorna vozila, tudi avtobuse, tako da ampak samo izključno na vstopu v Slovenijo. Kaj pa na italijanski meji, ne veste, tam slovenskih policistov ne bo? Na italijanski meji mejno kontrolo uvaja italijanska policija, italijanska država, tako da mi bomo še naprej izvajali mešane patrulje z italijansko policijo. Obseg oziroma intenzivnost teh mešanih patrulj bomo sproti prilagajali glede na operativno problematiko. Kakšno bo situacija, bomo pa videli danes popoldne, ko bo italijanska stran uvedla mejno kontrolo. Italijanska policija je mejni nadzor na meji vzpostavila v soboto popoldan. Na hitri cesti med Škofijami in Trstom je po novem promet speljan po izvozu proti Miljam, tik pred krožiščem pa stojijo italijanski policisti, ki promet večinoma le spremljajo, zaustavljajo pa lepotnike v vozilih, ki se jim zazdijo sumljivi. V času našega obiska je promet potekal tekoče in zastojev ni bilo. Mejne kontrole na italijanski meji so zaenkrat uvedene le na mednarodnih mejnih prehodih s Slovenijo. Včerajšnja seja občinskega sveta mestne občine Koper je potekala izredno složno. Niti pri eni točki niso svetniki oporekali predlogom občine. Tako so svetniki potrdili dokument identifikacije investicijskega projekta Libertas, stičišče kultur, s katerim želi občina obnoviti dotrajen objekt in omogočiti pogoje za umetniško udejstvovanje. Prav tako so svetniki dali soglasje k zadolžitvi javnega stanovanjskega sklada mestne občine Koper za dokončanje zgradnje bloka 3 v naselju Nova Dolinska. Največ pozornosti je že pred sejo pritegnila 6. točka dnevnega reda. Sodno poravnavo bo občina družbi Grafis d.o. plačala 750 000 evrov za dela, ki jih je družba brez naročila in brez pogodbe upravila na objektu Solis. Svetniki in svetnice so pred sejo prejeli dopis družbe Elta d.o., ki je opozorila na to, da je bilo onemogočene potegovanje za nakup občinskih delov Solisa. Predvsem zaradi favoriziranja podjetja Grafist. Pri tem se Elta v pismu sklicevala na ugotovitve lanskoletnega poročila nadzornega odbora občine, ki je ugotovil, da je potrebno upraviti skrbni pregled celotnega projekta Solis zaradi potrebe po ugotovitvi odškodninske in kazenske odgovornosti. Svetnikom je Elta predlagala, naj hkrati s poravnavo naložijo vodstvo občine naj do konca leta realizira priporočilo nadzornega odbora v zvezi s skrbnim pregledom oziroma forenzično preiskavo finančnih tokov projekta Solis. Nismo se mi izmislili oškodovanje občine za 20 milijonov evrov pri projektu Solis. Ugotovil ga je nadzorni odbor občine,
o zadevi, pa so poročali tako Primorske novice kot RTV Slovenija. Zdelo se nam je primerno, da se ob poravnavi z grafistom, ki ne nasprotujemo, občina pripravi tudi izhodišča za izračun zneska odškodnine, ki mora grafist plačati občini. Pravzaprav v dopisu samo ponavljamo tisto, čemur je občina pozval že njen nadzorni odbor, da se izvrši forenzično preiskavo projekta in s tem tudi izračuna natančen znesek odškodnino, ki je mora grafist plačati občini. Bistvo zadeve je pred glasovanjem pojasnil občinski odvetnik Aleksij Mužina. Sporno v tej zadevi je pravno stanje. Pravno stanje izhaja iz tega, da družba grafist za dela na solastnini v mestne občine Koper družba ni imela pogodbene podlage. Občinski svet je po pričakovanjih sodno poravnavo z grafistom potrdil 17 glasovi za, 7 je bilo vzdržanih. Po seji je dr. Možina na novinarsko vprašanje, ali so se pri sklepanju poravnave poglobili v kompleksnost in zgodovino celotne zadeve Solis, povedal. Poglejte, torej jaz kot pooblaščenec vseh teh razmerij ne poznam, bil sem seznanjen s tem, vendar tukaj smo želeli res eno izmed teh razmerij, torej dela v, ki jih je izvedel eden na račun drugega, vsaj to razmerje razrešiti. O pasivnosti občine v zvezi s poročilom nadzornega odbora in dopisom družbe Elta je nekaj več povedal podžupan Janez Starman. Tudi to pismo, ki smo ga dobili vsi svetniki, je dovolj za to, da se sproži nek postopek. Ni potrebno, da nekdo še posebej vlaga kakršenkoli napor v zvezi s tem. Kljub strinjenju z izjavo podžupana, za Elto zadeva s tem še ni zaključena. Kakor smo obljubili svetnikom in svetnicam pred sejo, bo skupina pravnih strokovnjakov izdelala strokovno mnenje o škodovanju občine in kazenski ter odškodninske odgovornosti akterjev, kot to priporoča nadzorni odbor. Veseli nas, da bomo lahko pomagali občini, da dobi nazaj svojih 20 milijonov evrov, če ne vsega, pa saj del tega. Boste torej vi sprožili postopek? Ko smo že razložili občinskem svetu, imamo vsi obveznost in pravico naznaniti kazniva dejanja, za katero je izvemo. Glede na tega se strinjamo s poživljavom. Na drugi strani povdarjamo, da je male občina pravica in obveznost terjati odškodnino za škodo povzročeno občine. Pričakujemo, da bo vodstvo občine, ko jim dostavimo strokovna mnenja in ugotovitve v zvezi z njimi, takrat zagotovo seznanjeno z obsegom škodovanja občina in takrat bodo dolžni ukrepati tudi sami. Kaj ti bo odškodninske tožbe v tem primeru lahko sproži samo in zgolj občina? Zakaj bo porabiti denar in čas za to? Ocenjujem, da bo naša pomoč občini, da dobi pripadajočo odškodnino v 10 let trajajoči aferi Solis, naša najboljša naložba v lokalno skupnost. To je naša naložba v dobrobit naše občine, države in družbe. Tu živimo in tu tudi delamo, zato je logično, da se želimo prispevati k temu, da bo vsem bolje. Kdaj, če ne sedaj? O vsem skupaj ima občinski pravnik tudi svoje mnenje. Lahko imam torej svoje videnje o tej zadevi. Meni se je zdelo v tem, da tisto, kar je mogoče rešiti, da se poskuša rešiti, da se predstavi argumenti tako za kot proti, da se pove, da spor ni gotov, in tudi, če bi bil gotov, zagotovo druga stran ne bi popustila. Piranski svetniki so na 9. redni seji na predlog župana Andreja Korenike potrdili nakup teniških igrišč v Portorožu. Vrednost nakupa znaša 4,5 milijona evrov brez vključenih davkov. Župan Korenika je na predlog svetnikov na februarski seji občinskega sveta nadaljeval pogajanja s termami Čatež. Slednje bodo umaknile tožbo, ki so jo vložile zoper piransko občino in s katero so zahtevale sklenitev kupoprodajne pogodbe na podlagi lanskega sklepa občinskega sveta o uveljavitvi predkupne pravice. V dogovorjeni sodni poravnavi je med drugim predviden nakup tenis centra Portorož z dodanimi 4 zemljišči in nižjim zneskom skupne kupnine. Dodatna zemljišča zajemajo del igrišča za minigolf, park, balinišče ter tudi poti in zelenice med igrišči. Tenis center Portorož sestavljajo nepremičnine v skupni izmeri 26.345 kvadratnih metrov in posamezni deli v stavbi teniškega stadiona.
Z nakupom posameznih delov stadiona bo občina Piran dobila tudi solastniški delež na pripadajočih splošnih skupnih delih stavbe. To pomeni parcelo, na kateri stoji stadion, in parcelo, na kateri je parkirišče ob stadionu. Glasovanja sta se vzdržali svetnici socialdemokratov, ki sta opozorili na to, da občina ni pridobila ničesar, saj so zemljišča danes vredna manj kot lani, teniška igrišča pa v slabšem stanju kot lani in sploh niso uporabna brez velikih naložb. Glasovanja se je vzdržal tudi predstavnik gibanja za občino Piran. Zaradi nakupa teniških igrišč je župan Korenika predlagal sprejetje rebalansa proračuna občine za leto 2023 po hitrem postopku. To je že tretja sprememba piranskega proračuna v letošnjem letu. Nakup bo občina financirala z dodatno zadolžitvijo v višini 3,8 milijona evrov, ob tem pa je župan Korenika zagotovil, da občina zmore prenesti takšno finančno breme. Zaradi predlagane spremembe proračuna, zaradi katere bo Ministrstvo za delo, družine, socialne zadeve in enake možnosti v prihodnjem letu dobilo manj sredstev, je država napovedala zamrznitev socialnih transferjev v letu 2024. Ta ukrep bo med drugim prizadel študente. Predvidena je v bistvu zamrznitev socialnih transferjev. Zdaj ta podatek, koliko dobijo iz socialnih transferjev, je malce težko pridobiti. Lahko pa povem, da bi izgubili zaradi te zamrznitve, to se pravi na področju štipendije okrog 7 milijonov evrov, na področju subvencionirane prehrane pa okrog 1 milijon evrov, kar v bistvu znese 8 milijonov. Samo na teh dveh področjih pa niso vsa področja vključena, tako da bi bila izguba še večja. Študentska organizacija Univerze na Primorskem opozarja, da bo zamrznitev socialnih transferjev pomenila veliko manj denarja za socialno ogrožene študente na letni ravni. Tisti, ki so najbolj socialno ogroženi, bi na letni ravni prijeli 170 evrov manj. Potem recimo tisti, ki so starši študenti, bi prijeli na letni ravni 300 evrov manj. Dijaki, ki prijemajo deficitarne štipendije, bi prijeli 78 evrov manj in pa študenti, ki prijemajo Zoisovo štipendijo, bi pa prijeli 107 evrov manj. To se pravi, to je samo par podatkov. Definitivno ta zamrznitev bi najbolj prizadela tiste, ki so najbolj socialno ogroženi. Torej, jemlje se tistim, ki že tako nimajo veliko. Nikakor ne bi tega občutili tisti študenti, ki pač nimajo štipendija in ne prijemajo teh socialnih transferjev, ampak bojo pa to zagotovo občutili te, ki so socialno ogroženi, in mi tega ukrepa dejansko ne razumemo, je popolnoma nesmiseln, bom rekel celo škodljiv za študente, in smo absolutno proti temu, seveda, ker imamo tudi izkušnje iz preteklosti, ko se je to že zgodilo, ta zamrznitev, in se ni dobro končalo. Socialni transferji ne bodo neposredno znižani, vendar ne bodo usklajeni z inflacijo. To se je že zgodilo med letoma 2012 in 2017. Po posredovanju Študentske organizacije Slovenije se je šele letos subvencija za študentsko prehrano dvignila tako, da je ulovila razliko, ki je nastala zaradi dolgoletnega neusklajevanja. Zamrznitev transferjev ni določena v tem smislu, da bi bilo specifično določeno, za koliko se bo zmanjšalo na posameznem delu, ampak je določeno, da se ne bo usklajevalo z inflacijo. Inflacija je predvidena 5,4%, kar dejansko v praksi pomeni, če bo takšna inflacija, da se bojo za toliko znižali socialni transferji oziroma se ne bodo uskladili za 5,4%. Študenti na določenih področjih potrebujejo pomoč države, ki jim bistveno olajša plačevanje življenjskih stroškov, tako da lahko več pozornosti posvetijo študiju. Mi tukaj sodelujemo tudi z ostalimi organizacijami. Mi smo že pozvali ministra za delo, gospoda Luko Meseca, pred dnevi, da se sestanemo na sestanku, ker absolutno mora gospod Mesec razložiti te stvari in pojasniti. Mi bomo absolutno proti temu, da se ta zamrznitev zgodi. Nažalost je bil sestanek strani ministra odpovedan v zadnjem trenutku, ampak do tega sestanka bo moralo priti in ministrstvo bo moralo pojasniti določene stvari. Napovedani ukrepi bodo v najslabši položaj postavili študente, ki so v slabšem socialnem stanju ter v večjem delu uporabljajo socialne transferje. Tako se bo povečal razkorak med socialno šibkejšimi in premožnimi študenti.
Na včerajšnji seji Ankaranskega občinskega sveta je v svetniške vrste končno lahko sedla nadomestna svetnica Sara Ražman iz liste Radi imamo Ankaran. Potrjena je bila soglasno. Občinski svetniki so sprejeli akte glede delitve nerazdeljenega premoženja z mestno občino Koper. Občinski svet občine Ankaran je danes sprejel naš ankaranski akt, kot pravi zakon, s katerim, poimenovali smo ga sklep, s katerim smo nekako zaokrožili upravičenja, kot jih ankaranska lokalna skupnost prepoznava v pogledu delitve skupnega premoženja z mestno občino Koper na presečni datum, kot pravi zakon, torej na dan ustanovitve občine Ankaran, to je 9. junij 2011. V tem sklepu smo zajeli vsa ta naša upravičenja in s tem sklepom bomo na upravnem sodišču uravnotežili enostransko odločitev Kopra, ki je glede odstotkov, datumov in razmeri upravljanja drugače kot predstavljeno, kot to razmišljamo v Ankaranu, na drugi strani pa za našimi pričakovanji utemeljili to, kar po našem mnenju Ankaranu v delitveni bilanci pripada. Sprejeli so tudi rebalans proračuna in soglasno potrdili še dva akta, ki urejata premoženjsko-pravna razmerja s koprsko občino. Župana Aleš Bržan in Gregor Strmčnik sta se dogovorila, da se objekt nekdanje Kompasove trgovine na Lazaretu prenese v last Ankarana. Ne glede na to, da bomo na sodišču soočili ta dva akta, koprski odlok in današnji ankaranski sklep, pa usporedno s tem sporazumna delitev še zmeraj poteka. In tako smo danes sprejeli in potrdili dva akta, prenos preostalih nekaj parcel, konkretno na Lazaretu, kjer je premoženje Kompasa, ki je prišlo na mestno občino Koper, sedaj poiskana pot, da bo prišlo po teritorijalnem ključu to v last občine Ankaran. Na drugi strani pa smo potrdili tudi prenos 225 tisoč evrov najemnin, ki Ankaranu pripadajo z naslova infrastrukture Džiranskega vodovoda in Marjetice Koper. Ne? Skratka, sporazumno dogovarjanje še zmeraj poteka, ne glede na to, da bomo na sodišču verjetno razčistili samo tisto, kar sporazumno ne bomo uspeli rešiti, tako kot smo to danes nadaljevali. Župan Strmčnik se ni želel spuščati v ocene in sodbe dokumentov, ki so bila predstavljena v revizijskem poročilu glede projekta nadgradnje centralne čistilne naprave Koper in sušilnice komunalnega blata, ki je bilo pripravljeno na zahtevo ankaranske občine. Sem razočaran in da me žalosti, da v današnjem času z javnimi sredstvi in z javnimi postopki dveh ustanoviteljic javnega podjetja in treh uporabnic javne gospodarske službe, kajti tudi občina Izola je uporabnica čistilne naprave, nekdo vodi projekte na tak način, kot je prikazalo to poročilo. Občina Ankaran bo izvedla dodatne aktivnosti oziroma priporočila, ki jih navaja revizijsko poročilo. Občinski svetniki so župana Strmčnika zavezali k temu, da vseh 22 priporočil izvede in poskusi raziskati še vse tisto, kar do zdaj revizorju ni bilo omogočeno. Obilne padavine so v preteklih mesecih v Žusterni povzročile erozijo brežin hudournika in udor zemljišča ter pločnika na izletniški poti v bližini hišne številke 13. V naslednjih dneh bo Direkcija za vode zato pričela z nujno sanacijo na tej lokaciji. Zaradi tega bo začasno urejen spremenjen prometni režim. Od četrtka, 25. oktobra, bo v veljavi popolna zapora izletniške poti, ki naj bi predvidoma trajala 30 dni. Prav tako po izletniški poti začasno ne bodo vozili avtobusi mestnega prometa. Na enosmernem delu izletniške poti od Podbrežne ulice do Dolge Rebri bo začasno uveden dvosmerni promet. Dostop bo možen iz križišča z ulico Dolga Rebr in po strmi poti. Stanovalci spodnjega dela izletniške poti in Podbrežne ulice bodo do svojega prebivališča dostopali po delu izletniške poti, na katerem bo začasno urejen dvosmerni promet. V
Hrvatinih se odpirajo nova gradbišča v okviru projekta Mestne občine Koper, čisto za Koper in Ankaran. Ta teden so delavci podjetja Ginex International začeli gradnjo fekalne kanalizacije na glavnih cestah v naselju, zaradi česar bodo nastopile popolne zapore z urejenimi obvozi. Do predvidoma sredine januarja 2024 bo promet oviran zaradi izvedbe del na kanalizaciji Hrvatini, odsek Božiči Premančan in odsek Fajti. Postavljene bodo popolne in delne zapore cest. Obvoz v smeri Hrvatinov bo možen preko Elerjev in Škofij. Gradnja bo potekala v več fazah, udeležence prometa pa prosijo za dosledno upoštevanje prometne signalizacije ter strpnost in previdnost. Mestni stolp oziroma zvonik je ena od znamenitosti mesta Koper. Po predvidevanjih strokovnjakov je bil postavljen že v 12. stoletju, v njem pa se nahaja tudi najstarejši zvon v Sloveniji, ki je bil narejen leta 1333. Ker mestni stolp trenutno ni v najboljšem stanju, so se v koprski občini odločili za prenovo. Slednja bo potekala tudi pod nadzorom Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Mestna občina Koper je že izbrala gradbenika, ki se bo lotil prenove in rekonstrukcije notranjosti mestnega zvonika v Kopru. Izbran izvajalec je družba Geoid, d.o.o. iz Kopra. Okvirno bo celotna prenova stala 450 tisoč evrov z DDV-jem, pri čemer smo si zagotovili že tudi sofinanciranje Ministrstva za kulturo, nekje okvirno govorimo o 185 tisoč evrih. Zvonik bodo prenovili v celoti. Obdelali bodo tlake, strop in zidove, poleg tega pa v celoti prenovili tudi stopnišče, uredili recepcijo in v prostorih nad njo postavili razstavni prostor. Projekt predvideva tudi prenovo dveh zvonov, saj trenutno deluje samo eden in njuno povezavo z urnim mehanizmom. Tako bodo po popravilu zvonili vsi trije zvonovi. Postavil se bo tudi nov podest, s katerimi pač se bo, ki bo služil kot zaščita pred utežmi in hkrati kot njihova prezentacija. Ravno tako se predvideva pač, da se bo povezalo pač uteži z urnim mehanizmom in tudi zvonovi, tako da bo vse skupaj tudi v funkciji. Iz mestne občine Koper so nam sporočili, da bodo dela zaključena predvidoma do konca aprila. Ob dnevu spomina na mrtve mestna občina Koper pričakuje povečan obisk mestnega pokopališča. V sodelovanju z izvajalcem mestnega prometa, družbo Arriva, bodo tako 31. oktobra in 1. novembra ponovno omogočili brezplačni avtobusni prevoz do pokopališča iz Semedele, Olma, Šalare, Markovca in središča Kopra. Poleg tega bo med 30. oktobrom in 1. novembrom na voljo brezplačna uporaba parkirišča P plus R ob avtobusni postaji na Kolodvorski cesti ter javnega parkirišča pod Deteljico na ulici 15. maja. Pregovor pravi, da tisti, ki ne morejo, učijo. Mogoče je trener nogometnega kluba Celje izjema. To najverjetneje ne gre tvegati, kajti še nekoga bo potreboval krzar v nadaljevanju. No, zdaj je nekaj znanja. Znanje zvezdnik zagrebškega Dinama, danes krzar, tako podobnem položaju, tule pa krzar. Krasno potezo. Pozdravljeni v čarovniški ediciji kulturnega napovednika. Prihajeno od čarovnic, keltska tradicija, ki je v naše kraje prišla kot del modernega poslovnega sveta in trgovine. Ob tem pa nam vsekakor ni treba podpirati zahodnjaške kapitalistične miselnosti, lahko pa za zabavo izrezljamo kakšno bučo iz sosedovega vrta ali pa si podarimo izkušnjo enega izmed prihajajočih dogodkov. Če se sprašujete, who am I, je jutrišnja zabava v koprskem Almulinu prava za vas. Restauracija bo svojo obletnico praznovala z večhodnim menijem in house glasbo.
Kodeks oblačenja pa je za ta večer Dress to Impress. Sporedno se bodo v Hangar baru v Izoli potikali znani slovenski pisatelji. Tereza Vuk, Igor Cvitkovič in Jurij Hudolin ter pesnik Jernej Terseglav bodo predstavili svoja zadnja dela. Za glasbo bo poskrbela izolska zasedba Impulzija. Predvajali pa bodo tudi film Jana Cvitkoviča A ti mene vidiš. Pričetek ob 7:30 minut. V nedeljo počivamo, v ponedeljek 30. pa lahko ob 17. uri že rezljamo buče v centru mladih Koper. Čarovniški duh lahko nadaljujemo v Figaro baru, ki bo ob 20. predstavil tri slovenske stand-up komike. Gašperja Berganta, Marka Žerjala ter Davida Gorišnika. Pravijo, da bo njihov humor še bolj črn od Črnega morja. Isti večer klub študentov občine Izola organizira plesno zabavo z glasbo iz 2000 let. To bo pripravil DJ Bači. Dogodek nosi naslov Evacuate the Dance Floor. Svoje super kulske plesne gibe lahko pričnete izvajati ob 22. uri. A kakšnega le prihranite za mnoge torkove dogodke. Torej, 31. oktobra imamo v jesenskem duhu dogodek Šelestenja, kjer bosta Svetlana Makarovič in Afra Tesla predstavili projekt Zeliščarka. Sliši se zelo čarovniško. Ob 19:30 minut v dvorani Svetega Frančiška Siškega v Kopru. Hangar bar bo na ta večer izvedel koncert zasedbe Brkovi, ki so svoj žanr oklicali kot punk folk wellness. Podprla jih bo novomeška rock zasedba Ice on Fire. Pričetek ob 20. Za občutek prisluhnimo komadu Više ni punkeri ne slušaju punk. Rifugio bar na noč čarovnic obljublja nepozabno doživetje in pravo norijo. So navedli v opisu dogodka ter napovedali koncert koprske zasedbe The Pičkis. Vsi, ki pa pridete še našemljeni, dobite presenečenje. Štart ob 21. Ljubitelji synthwave-a in italodiska pa lahko isti večer plesne ritme lovite na plesišču centra mladih Koper z obalnima DJ-ema Bromance. Spodbujajo prihod v kostumih. Kam se boste torej odpravili v teh dneh, je popolnoma vaša izbira. Le ne pozabite, da si lahko kulturni napovednik preberete tudi na naši spletni strani www.megafon.si ali pa v naslednji ediciji Megafon časopisa. Do prihodnjič!